Z nami v studiu Radija Prlek pa je Emil Kumer iz Ormoža, predsednik pokrajinskega odbora Desus Ptuj Ormož. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro tudi vsem poslušalcem, predvsem upokojencem, članom in simpatizerjem stranke Desus. Ja, tako torej malo bomo govorili o aktivnostih stranke na našem lokalnem območju, med drugimi se zauzemajo za oživitev gradnje hitre ceste Ptuj-Ormož, več o tem kasneje. Za začetek, Emil Kumer, pa morda koliko časa ste vi v stranki Desus oziroma v občinski organizaciji Desus Ormož? Ja, lepo vprašanje. Ko so me zujfirali, to je bilo pred 3 leti, ta izraz za poslušalce prihaja iz zakona za uravnoteženje javnih financ, sem v bistvu ugotovil, da imam še nekaj resursov, saj delovne inercije ne prekineš kar z dnem upokojitve. Razmišljal sem, da bi se vključil v kakšno politično stranko. Kasneje sem se v bistvu odločil, da je moja stranka Demokratična stranka upokojencev Slovenije in da v bistvu spadam tudi politično med upokojence, čeprav sem po srcu še vedno rahlo mlad. Tako, pa torej še dovolj delovnega elana imate. Ste pa lani prevzeli vodanje pokrajinskega odbora Ptuj Ormož. Zakaj se zauzemate torej v lokalnem območju? V bistvu bom odgovoril tako, v vseh občinah pokrajine imamo približno enako problematiko in tu je predvsem skrb za starejšo, najbolj ranljivo populacijo, tu mislim na problematiko preniskih pokojnin, previsokih položnic za vodo, za smeti, na socialnem področju je problem v višini domske oskrbe, da morajo uporabniki domov odhajati na Hrvaško, kjer je oskrbnina bistveno nižja, kot je v Sloveniji. Na zdravstvenem področju nam tudi, bom rekel, zdravstvena oskrba šepa. Kot primer samo nepreverjena informacija je, da zobna ambulanta v Ormožu nima zobnega ortopana, to je aparata, ki posname kompleten ugriz, se pravi maksilo in mandibulo naenkrat, ima pa v zdravstvenem domu 2 privatni zobni ambulanti. In zdaj si zamislite, da mora bolnik, občan iz Središča ali pa iz Svetega Tomaša zaradi tega slikanja ugriza odpotovati v Maribor ali Ljutomer ali mogoče na Ptuj in seveda izgubi cel dan samo za slikanje. Ja, torej, to so tiste vaše glavne stvari, za katere se zauzemate. Morda še, kateri pa so vseeno tisti projekti, kjer ste vi osebno, Emil Kumer, najbolj aktivni? Ja, najbolj aktivni se mi zdi, da smo ta trenutek pri projektu cesta oziroma povezava z avtocestnim križem. Predvidena je bila izgradnja hitre ceste iz Ormoža na povezavo na avtocesto. Poslušalci vedo, da bi se po tej cesti morali voziti že leta 2013, da so bila odkupljena zemljišča, zgrajene nadomestne hiše, narejena arheološka izkopavanja na trasi ceste in na koncu izdano celo veljavno gradbeno dovoljenje. Z gradnjo sta pričela že Vegrad in Primorje in oba zaradi znanih razlogov propadla. Lani smo preko našega poslanca gospoda Jurše postavili poslansko vprašanje ministru za infrastrukturo gospodu Gašperšiču s preprostim vprašanjem, zakaj se gradnja ceste ne nadaljuje. Dobili smo precej nestrokoven in nonšalanten odgovor, s katerim seveda nismo bili zadovoljni. Zato cesto je bilo, kot že skoraj ptički čivkajo, potrošenih nekaj več kot 9 milijonov in 900 tisoč davkoplačevalskih evrov. Inicirali smo letos tudi sestanek na Ministrstvu za okolje in prostor, tam je bil problem Natura 2000 oziroma Šturmovec. Ministrstvo za okolje in prostor
In ministrica je predlagalo, da občine določijo novo varianto poteka ceste, in sicer severno. To bo pa seveda zahtevalo ponovne birokratske postopke in medobčinska dogovarjanja, kar bi ponovno zavleklo projekt izgradnje, ne vem, za približno 5 do 10 let. Mi v Desusu se zavzemamo za ponovno revizijo upravičenosti vseh Natur 2000 v Sloveniji, ker te onemogočajo normalno življenje lokalnega prebivalstva, oziroma bom drugače povedal, te nature ne nudijo nobenega razvoja oziroma nobene koristi lokalnemu prebivalstvu. Kateri so tisti najbolj aktualni problemi tega našega domačega lokalnega območja? Lokalne probleme vidi stranka Desus predvsem v zaposlovanju mladih. Problem je v novih delovnih mestih. Imam občutek, da smo se nekako sprijaznili z dejstvom, da smo na obrobju, da smo ruralno območje, ne odpiramo ali pa ne stimuliramo odpiranje novih podjetij. Če opišem bolj plastično, sprehodil sem se po ormoških trgovinah in želel kupiti moško obleko, hlače in suknič, po domače povedano gvant, za kak slavnostni dogodek. Rezultat je bil, da v Ormožu ne moreš kupiti moške obleke. Nobena trgovina pod narekovaji ne drži moških oblek. Zato mislimo oziroma smo prepričani, da je ponovno potrebno oživiti mesto, kot se ga spominjamo mi starejši občani, ko je imelo še, bom rekel, dušo. Malo se sprehajam po Ormožu in na plakatnih mestih vidim plakat, kjer zaposlujemo za projekte v Avstriji, 87 delovnih mest iščemo v Avstriji, mizar, varilec, viličarist, suhomonter, ključavničar, se pravi, da delo je oziroma potrebe po delu so, vendar ne v Ormožu oziroma ne v Sloveniji. Ja, torej, nekako torej izhajate iz mladih. Je pa res, da Desus je stranka predvsem upokojencev, ne? In je to tudi edina vladna stranka, ki se je ohranila 25 let. In zakaj menite, da se je ohranila? Prepričani smo, da se je v bistvu ohranjala zavest oziroma prepričanje, da ta turbokapitalizem, za katerega smo se odločili, premalo skrbi za upokojence in za najbolj ranljive skupine državljanov nasploh. Zato se mi zdi, da je prav, da imamo v Sloveniji tako stranko, se pravi stranko upokojencev, da se tudi v parlamentu sliši močan glas upokojencev. Emil Kumer, kaj pa menite, da bi se v Sloveniji moralo spremeniti? Torej, kakšni so konkretni predlogi? Ja, pred časom bom tako povedal. Jerca Mrzel je kak mesec nazaj v sobotni prilogi Dela opisala stanje v Sloveniji in kaj bi morali storiti, da bi se situacija poboljšala. Neverjetno se mi zdi, da smo detektirali ogromno nepravilnosti, ki smo jih zagrešili v preteklosti. Pa nič, nič se ne zgodi, karavana gre dalje. Spomnimo se, kako so cehovska združenja svoje nepoštene člane in goljufe, po domače rečeno prevarante, javno potapljali v Ljubljanico. Danes pa cehovska združenja svoje člane nagrajujejo z venečimi titulami ali pa mogoče še z donosnejšimi službami. In predlagamo, ne vem, čas erozije, čas erozije morale, se pravi etike, bi se moral končati pred leti, kot na primer v Islandiji. Pri nas v Sloveniji pa se še kar nadaljuje in mu celo ne vidimo konca. Desus je stranka, edina stranka, vladna stranka, ki se je ohranila v Sloveniji 25 let. Pripravljajo pa ob tej 25-letnici tudi akademijo in nekaj več besed bi sedaj radi slišali tudi o tej akademiji, kajti prejemnika imamo tudi iz ormoškega območja.
Ja, jutri v soboto 28. maja bo ob 25-letnici stranke Desus organizirana slavnostna akademija v Arboretumu v Volčjem potoku. Povabljenih je okrog 600 udeležencev, bom rekel, povabljeni so sedani in bivši ministri stranke Desus, bivši in sedani poslanci stranke Desus, predsedniki občinskih in pokrajinskih odborov, občinski svetniki stranke Desus. Naš pokrajinski odbor Ptuj-Ormož je organiziral en avtobus za povabljene iz naše pokrajinske organizacije Desus. Ob tej priložnosti bo podeljenih 10 priznan častni član stranke Desus. Priznanje bo podeljeno tudi gospodu Milanu Čurinu iz Ormoža. Gospod Čurin je bil rojen leta 1928 v Ormožu. Prva zaposlitev po nižji gimnaziji je bila 1947 v gozdnem gospodarstvu Velika Nedelja. Kot zornemu delavcu je bilo omogočeno šolanje eno leto v Mariboru in 3 leta v Ljubljani. Po zaključku šolanja se je zaposlil v različnih gospodarskih družbah, ki so se ukvarjale z gozdovi, deloval je v Kočevski reki, Črni na Koroškem, se mi zdi še Ravne na Koroškem, no, ves čas je bil družbeno, politično aktivn, tako na Koroškem, kot tudi v Ormožu. Gospod Milan Čurin je bil ustanovni član občinske organizacije Desus v Ormožu, bil je tudi prvi podpredsednik pokrajinskega odbora Desusa Ptuj-Ormož in v drugem mandatu tudi predsednik pokrajinskega odbora Desus Ptuj-Ormož. Med drugimi funkcijami je bil tudi podžupan občine Ormož in veseli bomo, da mu bomo lahko čestitali ob njegovi nagradi. Kakšne pa so vaše želje in cilji, Emil Kumer? Ja, kaj bi rekel, moje želje so v bistvu nekako usklajene z stranko Desus in želim si, da bo stranka Desus, dokler bo vladala parlamentarna demokracija v Sloveniji, podvojila število poslancev v državnem zboru. Da bomo upokojenci zakone z področja sociale in zdravstva sprejemali z lastno večino v parlamentu, da ne bo treba moledovati pri drugih strankah, da nas podprejo v naših željah in zahtevah. Želim si tudi, da bo imela stranka Desus večino v občinskih svetih, da bo lahko samostojno sprejemala občinske odloke. Cilj je seveda človeka dostojno življenje v Sloveniji, da bi bila Slovenija, kot so nekateri nekoč že rekli, druga Švica, in da bi se nekako uresničila tista napoved našega predsednika Rjavca, da bodo pokojnine tistih, nekateri se smejejo, 1000 evrov za polno delovno dobo. Zato vabim upokojence, da se včlanijo v stranko Desus, da bomo skupno reševali probleme upokojencev, se nas je trenutno že preko 620 tisoč in če bomo enotni, bomo tudi močnejši. Ja, Emil Kumer, imate pa smele želje. 1000 evrov pokojnine, to si pa mislim, da upokojenci, ki imajo pri nas povprečju 300-400 evrov pokojnine, zelo težko predstavljajo. Res je, se strinjam. Vendar, ko bomo druga Švica, se bo tudi to uresničilo. Zato moramo stremeti za tem, da bomo nadaljevali z delom in dohiteli Švico. Ja, Emil Kumer, sliši se, da ste čisto upeti v delovanje stranke Desus v pokrajinskem odboru, torej ste predsednik. In me zanima, ali imate kaj prostega časa?
Ja, vam bom rekel, da tega prostega časa na žalost ni. Ni ga. Oziroma ga izrabite ravno zato, da se posvetite določenim temam, ne? Tako je, tako je. Emil Kumer, najlepša hvala, da ste bili gost v studiu Radija Prlek. Uspešno delo vam želimo še naprej. Hvala lepa, enako.